Tukaj v Novem mestu imamo danes športno prireditev športne igre zaposlenih v okviru dneva slovenskega športa. Tečejo, igrajo tenis, igrajo nogomet, košarko, odbojko na mivki, šah, petanko, keglanje. Zato, ker se več družimo, smo bolj zdravi in fit in vzdušje je boljše, če smo vsi v dobri formi. V službi, ja, ekipni šport še najbolj skup, mislim, družimo se, tudi na igrišču, tako kot v službi, pa na kakšni kavici, tako da je super za malo medosebnih odnosov. Ja, delovski športne igre na Dolenjsko so dosti razvite, tako da se Adria Mobil, poleg Krke in ostalih podjetij v Novem mestu, udeležuje skoraj vseh športnih dejavnosti, tako da Novo mesto se mi zdi, da je res ena taka destinacija športna.